Ga je pa za super upravljati, veš, ker je ful manj stabilen. Tam je zabavno. A ti še ga ne spravljaš? Noč? E, kaj pa? Ja, do meter pa pol imam blokado, veš, ko si nasimo. A da ne gre strop? E, zaradi tega, veš, ker se s kako viro krije, si ga lahko zdignja, ne?